imamo tudi pač programe, ker so dostovoljne službe. Lani je bila tukaj ena Violeta iz Španije in je, ona je bila stara okrog 25 let, tudi nekak je študirala medije, ampak nikoli ni imela v vsej svoji šoli, ni imela kamere v roke. Tako da je bila zelo zadovoljna tle, ker je lahko pač delala s kamero, delala je v mediju in to. Ampak zraven tega medija je pa tudi imela španski ročaj v osnovni šoli za teh par punc ročaj. In ko so bile počitnice, so oni tako, zdaj se bomo učiti, neko ni šole, kaj smo zdaj, in pa so začele s to idejo, da bi naredile to špansko novelo. In potem so pač pisale to, kako bi zdaj bilo, kaj bi kdo rekel, kaj to pomeni, kako so španske novele. In so pač naredile ta dva dela, kao prvi pa drugi. Koliko so stare te punce? Te so zdaj 9. razred, lani so bile pa 8, kako je bilo 14, 13 let.